Ženske se vedno znajdemo vsaj pred dvema dilemama. In sicer prva je, ne moram nikamor, ker nimam nad za obleč. Druga pa je, da pogledaj me, kakaj sem v glavo. Je tako? Jaz sem se danes odločila, da v svojo bližino pokličem Kristjana, on je moj dolgoletni frizer. Poanta Kristjana danes tle je, da nam razloži, kako se lahko ženske same sfiniramo. To rokavičko imamo zato, da nas ne opeče. Evo, jaz sem zdaj naštimala na 190 stopinj. Tako da, evo, se pravi, zdaj ti meni pokaži prvo, mi pokaži, kako se ne zdaj jaz to krtačo. Če hočeš zravnati, samo potegneš lepo. Če hočeš zavit, naviješ. Lepo zviješ, evo. Malo podržiš, počakaš, ne predolgo. In lepo spustiš in imaš zavite. Zdaj nam pokaž, kako se pravilno natupiramo. Boš vzela lepo pramen las, ne? Seveda se boš gledala v ogledalo. Ja. Vzela primerni glavnik. Ja. Ga boš počesala in potem lepo nežno topiraš. Prizora številka 2. Pravilno likanje las. Spet ponovimo vajo, vzamemo pramen las, začnemo od spodaj. Vzameš pramen, ga počešemo, vzamemo likalnik in potegneš. In bolj polikani, pa da malo spremenimo in dodamo eno piko na i, vzamemo eno lasnico. Dodamo en lep uhanček in to je to. Novo letno zabavo si lahko privoščite tudi koder ali dva. Vzamemo Remingtonovo palčko z keratin zaščito. Vzamemo en pramen, pa ne pozabiti na rokavičko. Ta rokavica je dobra fora, ne? Zato, ker te ne more opeči. Ne more te opeči, tako da je kar priročna stvar. Skratka, palca, rokavica, pramen las, zavijemo, malo podržimo, odvisno kak močen koder želimo, spustimo, evo, če hočemo bolj rahlega, manj časa, če hočemo bolj močnejšega, podržimo malo dlje. Zdaj pa hitro po obleko in jaz vam želim lep silvestrski večer. Čau!